Ljubiteljice in ljubitelji ženskega rokometa, lepo pozdravljeni. Danes smo v 16. krogu državnega prvenstva ženskega rokometa v šolskem centru Celje. Bomo pospremili spopad med domačinkami Celje, Celjske Mastnine, ter gostjami Genij iz Zagorje. Domači strateg Rajko Begović je na današnjo tekmo prijavil naslednje rokometašice. V vratih bosta številko 16 Dijana Močić ter številko 94 Klara Hrovatič. Poleg tega bo na klopi izbiral med Sanjo Belac, Aljo in Sanjo Vrček, Katarino Regner, Pio Hren, Jasmino Pišek, Katjo Zupančič, Maksim Pelikan, Izo Cvikl, Niko Palir, Kajo Šolman, Nikito Privšek, Majo Klakočer, ki je najboljša strelka Celjank v letošnji sezoni z 90 zadetki, ter Leo Tržan. Gostujoči strateg Bojan Voglar je na današnje srečanje prijavil naslednje tekmovalke. V vratih bosta številko 12 Perič Andreja in številko 16 Pija Golob. Na klobi pa so prav tako številko 6 Neli Irman, Nive Sahlin, Janja Rebol, Kaja Voglar, Pia Ogrin, Iza Bratec, Teja Prfolja, Manca Jeglič, Nataša Lepoja, Ivana Ljubac, Marija Obradović ter Neža Strle. Vlogo delegata bo na današnji tekmi izpolnjeval Peter Karpov, pravico pa bosta delila sodnika Darko Begić ter Tomislav Pajić. Ekipi, ki spremljamo danes, sta se že pomerili v petem krogu letošnje izvedbe državnega prvenstva v ženskem rokometu. Takrat so Zagorjanke gostile ekipo iz Celja ter premagale celjske rokometašice z rezultatom 32-25. Obračun, ki ga danes spremljate, velja za derbi današnjega kroga. Celjanke namreč na lestvici državnega prvenstva zasedajo tretje mesto z 20 točkami, medtem ko so gostujoče Zagorjanke na visokem drugem mestu z enakim številom tekem ter 26 točkami. Sicer za favoritinje danes veljajo Zagorjanke v zadnjih 11 obračunih. Z ekipo Celja so namreč zabeležili prav toliko zmag, se pravi 11. Celjanke pa na drugi strani gredo v današnjo tekmo z zelo spodbudnim zmagovitim nizom. Zadnico namreč klonile 5. novembra proti trenutno vodilni ekipi Krima. Se pravi, trenutno imajo 10 zaporednih tekem, kjer niso klonile. Od tega je 9 prvenstvenih, 8 so jih zmagale, medtem eno so remizirale. V dveh krogih predtem, to tekmo ste si lahko tudi ogledali na našem programu z Mlinarkami, so namreč igrale z rezultatom 23-23, zadnji gol so prejele le nekaj sekund pred iztekom igralnega časa. Prav tako pa so eno zmago Celjanke v tem obdobju zabeležile v slovenskem pokalu, tam so namreč premagale Škofjo Loko s kar visokim rezultatom. No, Celjanke bodo očitno začele današnje srečanje. Na položaju krožne napadalke bo s številko 7 Alja Vrček, na položaju organizatorke bo številko 34 Nikita Privšek, na levem zunanjem položaju bo številko 11 Pia Hren, ki je druga najboljša strelka Celjanko v današnji sezoni. Na levem krilu bo številko 77 Maja Klakočer, na desnem zunanjem položaju bo s številko 23 igrala Nika Palir, med tem, ko bo na desnem krilu celjske barve branila Jasmina Pišek. Prvi gol je za Celjanke zadela Nikita Privšek. Celjanke lahko spremljate v modri športni opravi, med tem, ko rokometašice Zagorja, drugovrščenega Zagorja, igrajo v črno-rumenih dresih. Na položaju organizatorke bo
je za Gorjanke začela Neža Strle, številko 88. Številko 8 je na položaju desne zunanje Janja Rebolj, ki je pravkar podala za tale strel za Gorjank. Streljala je Teja Prefolja, ki igra na položaju krožne napadalke. Celjanke so si med tem prislužile prvo kazo na današnji tekmi, rumen karton. Napaka za Gorjank v napadu, žoga bo pripadala celjski vratarki Klari Hrovatič, številko 94. V vratih vrata za Gorjank brani številko 16 Pija Golob, medtem pa Celjanke vodijo z rezultatom 2-0. Drugi gol je za Celjanke zadela njihova najboljša strelka v letošnji sezoni, Maja Klakočar. Na desnem krilu za Gorjank številko 6 igra Neli Irman, ki je pravkar zadela svoj prvi zadetek na današnji tekmi ter znižala zaostanek za Gorjank na 2-1. Prijušek. Palir do Piškove. Hren. Prijušek. Klakočar. Odlično se je sedaj odkrivala Maja Klakočar, še bolje tale poskus Klakočar je obranila Piji Golob, kateri bomo zapisali prvo obrambo na današnji tekmi. Zagorjanke pa med tem napadajo za izenačenje na 2. Prekršek Celjank v obrambi. Zagorjanke bodo imele nov napad. Današnjo tekmo si s tribun spremlja okoli 50 gledalcev. Prefolja z odlično borbo na ložaju krožne napadalke. Je podala na levo krilo. Zagorjanke pa so s temle zadetkom znižale oziroma izenačile na 2. Hren. Palir. Nazaj do Hrenove. Hrenova in Prijuškova so menjali položaje. Valirjeva je poskusila s tem strelom z razdalje. Izkazal se je zagorski blok. Sedaj prekršek Jasmine Pišek nad Tino Prefoljo za najstrožjo kazen za 7 metrovko. Prva obramba na današnji tekmi Klare Hrovatič, a na njeno žalost njene soigralke te žoge niso ujele, tako da imajo Zagorjanke nov napad, ki pa ga niso izkoristile. Sedaj gledamo pol proti napad celjskih rokometašic. Klakočarjeva je podala do Vrčkove, nad Vrčkovo je bil storjen prekršek. Palir. Hren do Prijuškove, ta nazaj do Palirjeve. Prijuškova sedaj s prodorom, nekoliko zmede v celjskem napadu. Tale proti napad je zaključila Neli Irman, ki je danes že zadela en zadetek, tokrat pa na njeno žalost ni bila uspešna. Nov napad za Celjanke vodi Nikita Prijušek. Palir, nazaj do Prijuškove, Hren, Klakočar. Palirjeva. Palirjeva z drugim zaporednim strelom za razdalje. Prvega so ji rokometašice Zagorja blokirale, sedaj je Palirjeva streljala preko vrat. Na drugi strani pa Klakočarjeva z novo obrambo, to je njena druga obramba na današnji tekmi. Vendar med napadom je bil storjen prekršek nad rokometašicami Zagorja.
Z linije 7 metrov bo poskušala Neli Irman. Irmanova suvereno v desni zgornji kot vratarke Hrovatičeve. To je prvo vodstvo za Gorjank na današnji tekmi. Rezultat je 2-3. Palir. Prijušek. Prijuškova do Klakočarjeve. Palirjeva takole z metom iz Komovca. Na srečo za Gorjank je Pija Golob tole obranila, zbrala svojo drugo obrambo. Na drugi strani pa Zagorjanke kaznujejo s pol proti napadom ter povišujejo svoje vodstvo na 2-4. To je najvišje vodstvo Zagorjank na današnji tekmi. Prijušek. Do Vrškove. Prijuškova z odlično podajo Ali Vrček. Nad njo je bil storjen prekršek za 7 metrov. Rumeni karton pa si je za grobo igro prislužila Ivana Ljubas z številko 30. Zinje 7 metrov bo za Celjanke poskušala Pija Hren. Pija Golob pa z drugo zaporedno obrambo. Danes je zbrala že 3. Drži Zagorjanke v najvišjem vodstvu danes 4-2. Prestop, žoga bo za Hrovatičevo. Palir do Prijuškove. Ali bo Prijuškova poskušala sama? Ne. Odlično podajo Vrčkovi, še enkrat več pa se je izkazala Pija Golob. Odlična podaja, odlična akcija za Gorjank, ki pa je ni izkoristila Pija Ogrin, ki je danes zadela že 2 zadetka. Ostaja pri 4-2 v korist za Gorjank. Prijušek do Palirjeve. Prekršek nad Prijuškovo. Palir. Do Prijuškove. Ta podaja Hrenovi. Sedaj nekaj nesporazuma v celjski obrambi, rešuje Hrenova. Prijušek. Nov blok zagorskih rokometašic, a Celjanke rešuje Palirjeva. Klakočarjeva pa greši, ostaja pri rezultatu 2-4. Izteka pa se 9. minuta prvega polčasa v šolskem centru Celje. Nov zadetek za Gorjank. Izvišujejo svoje vodstvo. Rezultat je 2-5 v korist gosti. Rajko Begovič, domači strateg, pa se je odločil za minuto odmora. Videl je, da namreč njegove varovanke nimajo prave rešitve za danes razpoloženo Pijo Golob v zagorskih vratih. Prva minuta odmora na današnji tekmi se je stekla. Nov napad bodo imele Celjanke, ki zaostajajo v 10. minuti srečanja z rezultatom 2-5. Bomo videli sedaj, kakšne napotke je dal domači strateg Rajko Begovič svojim varovankam. Palirjeva do Piškove. Prijušek do Hrenove, ta do Klakočarjeve. Vrčkova. Rumeni karton si je v vrstah Zagorja prislužila Neža Strle, številko 88. Nov napad Celjanka. Danes se sočasno s tem srečanjem odvijajo tudi tekme, ostale tekme 16. kroga.
Mlinotest Ajdovščina gosti novomeško Krko. V Piranu je v četrtek 5.3. že bila odigrana tekma z Velenčankami. Piran je zmagal z 31-27. To je bila prva zmaga Pirančank po zaporednih petih porazih. Med tem smo videli obrambi Pije Golob kot tudi Klare Hrovatič na celjski strani. Ostale tekme 16. kroga so še med Ljubljano in Branikom ter med Krimom Mercatorjem ter zadnjovrščenim Naklom, ki pa bo odigrana jutri. Med tem so Zagorjanke zadele svoj šesti zadetek na današnji tekmi. V 11. minuti semafor v šolskem centru Celje kaže 2-6 v prid Zagorjank. Prijušek. Celjanke sedaj nimajo rešitve v napadu. Delni izid trenutno znaša kar 6-0 v prid Zagorja. Celjanke so zadnji zadetek zadele pri rezultatu 2-0. Največja krivka v narekovajih za to pa je Pija Golob, ki je pravkar zbrala že svojo šesto obrambo danes. Seveda je tudi dobra na drugi strani Klara Hrovatič, ki je prav tako obranila. Tale poskus Pirančank. V vrstah Celja pa nesporazum v napadu. Pivško je želela podati Pivškovi, ta pa ni ujela te žoge oziroma podaje. Na drugi strani pa prav tako izgubljena žoga Zagorjank. No, sedaj pa nepravilno izvajanje. Celjank. Trenutno spremljamo zelo raztrgano igro obeh ekip. Kar smo videli tudi sedaj. Ali bo sedaj Vrčkova zadela? To je bil njen prvi zadetek na današnji tekmi. Po drugi minuti, se pravi po 10 minutah srečanja, so Celjanke zopet našle pot v gol Zagorjank ter znižale na 3-6. Lepoša. Dore Boljeve. Strletova je poskušala s podajo, ki je ni uspela. Medtem podaja tudi ni uspela domači vratarki Hrovatičevi, ki je želela zaposliti Klakočarjevo. Strletova je podala do Neli Irman, ki je zadela že tretjič na današnji tekmi. Razvišala 6-3, sedaj kot kaže huda poškodba v celjskih vrstah. Upajmo, da je z njo vse v redu. Na tleh leži krožna napadavka celjske ekipe številko 7 Alja Vrček. Danes še ni zadela zadetka. Kot kaže, bo Vrčkova lahko nadaljevala srečanjem. Celjanke pa imajo sedaj bodo izkoristili najstrožjo kazen. Odgovorno se prevzela Maja Klakočar, ki je danes že zadela en zadetek. Pravkar pa je dodala v svojo statistiko še drugega ter znižala na 4-6. Teče pa 14. minuta prvega polčasa. Strle do Irmanove. Strelom z razdalje je poskušala Neža Strle. Celjanke je rešila vratnica.
Valirjeva je sedaj poskušala z metom z razdalje. Danes se še ni upisala med strelke. Prav tako pa vidimo tudi napake v zagorjanskem napadu. Žoga je ponovno pri Celjankah. Krakočer do Prijuškove. Žoga je pri Paljerjevi do Piškove. Krakočer je sedaj z odlično podajo proti Prijuškovi. Prijuškova pa z lobom preko pije golob, znižuje na 5-6. To je bil drugi zadetek Nikite Prijušek na današnji tekmi. Strle. Svojo priložnost je med tem dočakala Nive Sahlin, ki je zamenjala Neli Irman. Ahlinovo boste prepoznali po številki 7. Sedla je odličen strel z razdalje Ivane Ljubas. To je bil njen prvi zadetek na današnji tekmi. Rezultat pa je zopet 2 gola naskoka v prid Zagorjankam. Paljerjeva do Prijuškove. Pri žoge je Paljerjeva, ki je v petem današnjem strelu le zabeležila svoj prvi zadetek. Rezultat je v 16. minuti srečanja 6-7. Ahlin do Strletove. Obe ekipi danes igrata v obrambnih akcijah v postavi 6-0. Ivana Ljuba se dalje z drugim zaporednim zadetkom za Gorjanke. Zvišuje na 6-8. Kazen pa si je prislužila Pia Hren. To je njena prva izključitev na današnji tekmi, kakor tudi prva izključitev sploh na današnjem srečanju. Palir do Prijuškove, Klakočer, Vrček. Klakočereva do Prijuškove. Klakočer podaja Prijuškovi. Nova obramba, pije golob. Klakočer, Prijušek, Paljer, nazaj do Prijuškove. Prijuškova sedaj solo predoro. Prislužila je 7 metrov kot Celjankam. Odgovornost bo prevzela Maja Klakočer, ki je danes že izkoristila 1-7 metrov v svoji današnji statistiki, pa ima že 2 zadetka. Medtem menjava vratark v vrstah Zagorja. Prvič danes bo na parket stopila Andreja Perič, številko 12. Hitro je tole izvedla Maja Klakočer, na njeno žalost je zadela zgolj vratnico. V gol Zagorjank se vrača Golobova, ki je danes brala že 7 obramb. Prav gotovo so Celjanke preveč razbranile današnjo odlično vratarko Pio Golob. Med tem nov zadetek Zagorjank. V 18. minuti prvega polčasa je rezultat 6-9 v korist Zagorja. Celjanke so med tem v popolni postavi. Palir do Prijuškove. Prijuškova nazaj Vrčkovi. Palirjeva z novim strelom z razdalje. Za svojo statistiko zabeležila drugi današnji zadetek, svoj drugi današnji zadetek.
ter zaostanek Celjank znižala na 7-9. Strle. Se pravi, čujem Ljubasova. Ahlinovi. Ljubas. Marija Obradović je strelom razdalje. Naskok za Gorjank zopet zvišala na 3 zadetke, na 3 zadetke razlike. Rezultat je 7-10 v korist za Gorja. Palir. Prijušek. Prijuškova umirja igro Celjank. Palirjeva ter Hrenova sta menjali svoja položaja. Palirjevo sedaj vidimo na levem zunanjem. Medtem ko je Hrenova na desnem zunanjem. Prijuškova pa medtem zabija svoj 3. zadetek na današnji tekmi. Ter znižuje zaostanek Celjank na 2 zadetka. Krajša prekinitev med tem, igra se bo zopet hitro nadaljevala. Ljubas. Ahlin. Do Marije Obradović. Ahlin. Poraki Ahlinove. Celjanke imajo sedaj priložnost, da po dolgem času znižajo rezultat na zgolj zadetek zaostanka. Zopet odlična Pija Golob je obranila tale strel Hrenove. Potem pa hiter proti napad za Gorjank. Rezultat je 11-8 v korist za Gorja. Ta zadetek bomo pripisali Janji Rebolj, številko 8. Prijušek. Palir. Do Prijuškove. Klakočer. Palir. Nazaj Klakočerevi. Celjanke močno menjajo sedaj svoje položaje. Strelom je poizkušala Klakočereva. Izkazal se je Piran, se upravičujem, zagorski blok. Prijušek. Prijuškova s samostojnim prodorom. Poizkušala je s podajo proti Piškovi. Nad njo pa je bil storjen prekršek, tako da imajo Celjanke nov napad. Sodnika bosta sedaj prav gotovo kmalo dvignila svoje roki, tale napad Celjank traja že kar nekaj časa. Pravkar sta jih dvignila, Celjanke pa so zadele vratnico. Odlična akcija za Gorjank, tole je tale zadetek bomo pripisali tej Ferfolja, številko 15. V 22. minuti srečanja Celjanke zaostajajo 4 zadetki. Rezultat v, oziroma semafor v šolskem centru Celje kaže rezultat 8-12. Hren. Hrenova se bori, želela je spodajo proti Brčkovi, prekršek nad Hrenovo, Celjanke bodo poskušale z 9 metrov. Hren do Palirjeve, Prijušek, Klakočer. Pri žogi je Hrenova. Uspešno so sedaj Zagorjanke zaustavile prodor Palirjeve. Sedaj hiter pol proti napad Zagorjank, vendar pa napaka v njihovem napadu. Prestopile so linijo 6 metrov. Nova izgubljena žoga pa, oziroma skoraj izgubljena žoga Celjank. Prijušek do Hrenove. Klakočer. Klakočer z odlično podajo proti Vrčkovi. Nad Vrčkovi je bil storjen prekršek v vratarjevem prostoru. Rumeni karton si je prislužila Teja Ferfolja, številko 15. Celjanke pa bodo imele nov poskus z linije 7 metrov.
Odgovornost bo številko 8 prevzela Sanja Vrček. Do boljši Vrčkova ali Golobova. Vrčkova se je izkazala ter zabila svoj prvi zadetek na današnji tekmi. Rezultat je 9-12 v korist Zagorja. Teče pa 24. minuta srečanja v dvorani Šolskega centra Celje. Ahlin. Do Sterletove. Radovića. Ljubas. Prpolja. Odlično izpeljana akcija za Gorjan. Rezultat je 9-13 v korist Zagorja. Izgubljena žoga Privškova je sedaj hiter proti napad Zagorja. Zagorjanke zvišujejo svojo prednost na 9-14, 5 golov razlike. Je tudi najvišje vodstvo Zagorjank na današnji tekmi. Privškova je medtem sedla na klop. V igro pa je celjski trener Begovič poslal Aljo Vrček. Se upravičujem, Sanjo Vrček. Zobec se je z obrambo izkazala Pija Golob, poskušala je Jasmina Pišek, to pa je bila danes že 8. obramba Pije Golob. Še ena odlično izpeljana akcija za Gorjan. Teja Ferfolja je z položaja krožne napadalke zopet zadela. Že kar nekaj golov so Celjanke pustile, takole Ferfolji. Imamo pa novo, najvišje vodstvo na današnjem srečanju, 9-15, kaže rezultat oziroma semafor v korist za Gorjank. Sedaj je izgubljena žoga Palirjeve. Prekršek Celjank. Postavile so tale proti napad za Gorja. Bojan Voglar, strateg rokometnega kluba Zagorje, pa je medtem vzel minuto odmora. Rezultat trenutno 9-15 v korist današnjih gosti. Srečanje se bo vsak trenutek nadaljevalo. Zagorjanke prav gotovo upravičujejo svoj status današnjih favoritin. V 26. minuti srečanja je namreč rezultat 9-15 v korist gosti. Srečanje se medtem nadaljuje. Na položaju organizatorke oziroma na položaju srednje zunanje lahko številko 9 prvič danes spremljamo Kajo Voglar. Nova odlična akcija Zagorja. Kar nekaj so jih že izpeljale danes, zgolj v prvem polčasu. Novo najvišje vodstvo na današnji tekmi. 7 zadetkov naskoka imajo Zagorjanke. Prekršek nad Palirjevo. Celjanke bodo imele nov poizkus napada z linije 9 metrov. Privškova. Nov prekršek nad Privškovo. Privškova se je medtem vrnila v igro, menjala je Niko Palir.
Vrčkova sedaj z odlično podajo Maji Klakočar, ki takšnih daril svojih soigralk ne zapravlja. To je bil njen tretji zadetek na današnji tekmi. Rezultat pa 10-16 v korist Zagorja. Ahlin. Sedaj smo videli kombinacijo Irmanove ter Ahlinove. Kakšna bomba Marije Obradović, sedaj to je bil njen drugi zadetek na današnji tekmi. V 28. minuti semafor v šolskem centru Celje kaže rezultat 10-17. Hren do Vrčkove. Sanja Vrček z drugim današnjim zadetkom znižuje na 11-17. Voglar do Obradovićeve. Zagorjanke bodo imele nov poskus napada. Obradović do Voglarjeve. Ahlin. Obradović. Že nekajkrat danes smo videli tole bombo z daljave Marije Obradović. Rezultat je 11-8, do konca prvega polčasa pa še dobra minuta. Hren. Prijušek. Nova obramba pije golob. Pija Golob si prav gotovo zasluži veliko šestitk v temle prvem polčasu. V slabih 30 minutah je namreč zbrala že kar 9 obramb. Voglar. Ahlin. Voglarjeva je poskušala spodajo do Nataše Lepoje. Še 20 sekund do konca polčasa. Voglarjeva. Voglarjeva podaja Ahlinovi. Ali bo spet Obradovića poskušala z razdalje, ne? Podala je Lepoši. Dvignjeni roki sodnikov, še 5 sekund je do konca napada, oziroma polčasa. Obradovića je poskušala sredom razdalje. Izkazala se je Klara Hrovatič svojo peto obrambo v prvem polčasu. Igralke na odhod odhajajo z rezultatom 11-18. Zagorjanke upravičujejo svojo vlogo favoritin. Ali bodo imele Celjanke dovolj moči na vdiha, da tole tekmo obrnejo sebi v prid, pa bomo videli v drugem polčasu. Vabim vas, da si tudi drugi polčas današnjega srečanja, derbija 16. kroga, ogledate v naši družbi. Do takrat pa lep pozdrav. Ljubiteljice in ljubitelji ženskega rokometa, lepo pozdravljeni. Sliko smo zopet v dvorani šolskega centra Celje, kjer spremljamo obračun 16. kroga državnega prvenstva ženske rokometne lige med domačinkami, celjskimi mestinami in gostjami iz Zagorja, rokometnim klubom Gen iz Zagorje. Rezultat je po prvih 30 minutah srečanja 11-18 v korist Zagorja. Zagorjanke so že takoj v prvem napadu v drugem polčasu zvišale svojo prednost na 8 zadetkov, kar je tudi najvišja prednost na današnji tekmi. Semafor namreč kaže 11-19. V celjskih vratih je v prvem polčasu Klara Hrovatič zbrala 5 obramb. Hrovatičeva je drugi polčas začela na klopi, zamenjala jo je Dijana Močič, številko 16. V vratih Zagorjank pa še vedno pija Golob, prav tako številko 16, ki je v prvem polčasu zbrala neverjetnih 9 obramb. Golobova je prav gotovo ena izmed glavnih
imen, zakaj Celjanke tako močno zaostajajo v po prvih 30 minutah? Med tem je bil storjen prekršek nad Vrčkovo. K sreči bo Vrčkova lahko nadaljevala srečanje. Igralna površina pa potrebuje sedaj nekaj čiščenja. Nekaj potuje namreč na polovici Zagorja, ki je lahko precej nevaren za igralke in morebitne poškodbe. Srečanje se med tem zopet nadaljuje. Celjanke igrajo v naslednji postavi. V vratih, kot sem že omenil, je Dijana Močič. Na položaju organizatorke igre je Nikita Privšek, ki je pravkar storila napako. Na položaju leve zonanje pri Celjankah spremljamo Pio Hren, številko 11. Medtem obramba, prva obramba Dijane Močič na današnji tekmi, ki si je za tole požrtvovalno akcijo zaslužila buren aplavz. Da nadaljujem z ekipami na desnem položaju, na desnem zunanjem položaju za Celjanke igra Sanja Vrček na položaju krožne napadavke, Alja Vrček, številko 7. Na položaju levega krila je Maja Klakočar, ki je z Nikito Privšek najboljša strelka Celjank v prvem polčasu. Obe sta zadeli namreč po 3 zadetke. Na desnem krilu pa celjske barve brani Jasmina Pišek. Klakočar je med tem v svojo statistiko prav upisala 4. zadetek na današnji tekmi ter znižala zaostanek Celjank na 12-19. Nov napad imajo Zagorjanke. Na položaju Zagorjank je številko 9 Kaja Voglar. Kot sem že dejal, v vratih je Pija Golob. Marija Obradović igra na desnem zonanjem položaju. Obradovića je kar nekaj dobrih strelov z razdalje poslala v gol Hrovatičeve v prvem polčasu, med tem prekršek Celjanko v napadu. V tej akciji se je očitno nekoliko poškodovala Sanja Vrčeka, kot kaže, bo z njo vse v redu, lahko bo nadaljevala z današnjim srečanjem. V ponedeljek 2. marca so na uradu Rokometne zveze Slovenije v Ljubljani izžrebali pare četrtfinala pokala za ženske rokometašice. Med tem so nov zadetek uknjižile Zagorjanke. Semafor kaže 12-12 v njihovo korist. Onda se vrnem pri prejšnji misli. Delegati oziroma funkcionari Rokometne zveze so izžrebali pare četrtfinala. Celjankam je bil žreb kar precej naklonjen. Dobile so namreč ekipo Velenja. Gledali bomo torej lokalni obračun, med tem je Ahlinova zadela za Zagorje ter zvišala prednost Zagorjank na 9, na plus 9, kar je najvišja prednost na današnji tekmi. Celjanke so nazadnje vodile v prvem polčasu v 2. minuti pri rezultatu 2-0. Prekršek Zagorjank med tem v napadu. No, dolžan so nam še ostale pare četrtfinala. Žalčanke se bodo pomerile z rokometnim klubom Ljubljana. Spremljali bomo tudi primorski derbi med Koprom ter Piranom. Krka pa bo gostila trenutno prvo uvrščeni Krim v državnem prvenstvu. Celjanke torej imajo odlično priložnost, da se uvrstijo v polfinale pokala Slovenije. Zagorjanke pa so med tem že izpadle v 8. finala proti ljubljanskim Krimovkam. Privško je med tem zadela za Celjanke, njen 4. zadetek na današnji tekmi. Pet
devetega je med tem dodala Maja Klakočar. Celjanke so na hitro znižale na minus 7. Rezultat je 14 proti 21. Teče pa 36. minuta srečanja. Domači oziroma gostujoči strateg Bojan Voglar je sedaj zahteval prekršek na Dobradovičevo. Medtem pa Klakočarjeva z drugim zaporednim zadetkom, šestim danes, znižuje na 15 proti 21. Voglar. Voglarjeva je podala do Ahlinove, leta do Lepoše oziroma Leboje. Na njoj je bil storjen prekršek, nov napad pa so si prislužile rokometašice iz Zagorja. Sedem metrov, ko sta dosodila v korist Zagorjank današnja sodnika. Pravico danes delita Darko Begič ter Tomislav Pajič. Odgovornost nase pa bo prevzela številko 9 Kaja Voglar. Kaja Voglar zvišuje na plus 7 za Zagorje. Rezultat je v 37 minuti srečanja 15 proti 22. Prijušek. Vrček. Do Piškove. Prijušek. Hrenovi. Do Klakočarjeve. Ta do Prijuškove. Prijuškove s hitrim prodorom proti Vrčkovi. Leta pa suvereno zaključuje. Obenem pa je prislužila še, oziroma je silila, 2-minutno izključitev Nataše Lepoje. Celjanke bodo sedaj imele priložnost z igralko več na igrišču nekoliko znižati ta izid, ki trenutno kaže 16 proti 22 v korist Zagorja. Voglin do Obradovičove. Ahlin nazaj do Vogrinove. Gostujoči strateg je želel, da Zagorjanke tole odigrajo preko kril. Izkazala se je Nive Sahlin, ki je zigral komaj na igrišču, zadela za 23. gol Zagorjank na današnjem srečanju. Ren do Klakočarjeva. Nekoliko grda, po domače rečeno, podaja Hrenove Klakočarjeve, ki ni mogla takoj zaključiti, kar se poznalo tudi na sami izvedbi strela. Ostaja pri 23 proti 16 oziroma 16 proti 23 v korist Zagorja. Ahlin do Obradovičeve. Obradovičeva do Ahlinove. Odlično so sedaj to izpeljale rokometašice Zagorja. Zigralko Mana igrišča so zadele že dva zadetka ter zvišale svojo prednost na 16 proti 24. Hrenova Klakočarjevi, ta nazaj do Hrenove. Klakočarjeva je poskušala spodaja proti Ali Vrček. Zagorjanke so uvidele to namero ter žogo ukradle. Še vedno Celjanke niso zadele za oziroma našle poti v mrežo, pije golob z igralko več na igrišču, medtem ko so z igralko manj na igrišču Zagorjanke zadele kar dva zadetka. Voglar do Obradovičeve. Obradovičeve je poskušala, da je bil storjen prekršek, tako da bodo Zagorjanke ponovno začele z linije 9 metrov. Voglar, Obradović. Odlično se je izkazal sedaj celjski blok. Skoraj je zapravljena žoga. Klakočarjeva pa suvereno zaključuje. Njen sedmi zadetek na današnji tekmi. Rezultat je 17 proti 24 v korist Zagorja. Zagorjanke so medtem v polni postavi.
Nataši Lepoj se je iztekla dvominutna izključitev. Oblar. Kako močno je Paljirjeva sedaj tole izbila iz rok Vogarjeve. A na njeno nesrečo se je žoga odbila naravno so avt, tako da imajo Zagorjanke nov napad oziroma poskus za zvišanje vodstva. Bradović, Oglar, Ahlin. Oglarjeva je poskušala s podajo na položaj krožne napadavke. Celjanke so ukradle žogo in sedaj s pol proti napadom želijo znižati zaostanek. Klakočarjeva je silila prekršek za 7 metrov, ko odgovornost za izvajanje pa bo nase prevzela Sanja Vrček. Medtem tudi menjava zagorskih vratark, na klop je sedla Pija Golob. Drugič danes pa se bo preizkusila Andreja Perič. Blizu je bila Peričeva, vendar nekoliko več sreče je imela Sanja Vrček, ki je s temle zabeležila danes svoj tretji zadetek. Napačna menjava med tem na strani Zagorjank, kar pomeni, da bodo Celjanke imele nov napad. Ter poskušale znižati rezultat na minus 5. Prekršek nad Privškovo. Privšek, Vrček. Vrčkova do Privškove, ta do Klakočarjeve. Privškova spodaja do Hrenove. Hrenova z razdalje, z linije 9 metrov. To je bil njen prvi zadetek na današnji tekmi. Hrenova je druga najboljša strelka Celjank v letošnji sezoni. V svojo statistiko je na 16 tekmah zabeležila že 90 golov. Prav to je bil njen 90. gol v letošnji sezoni. Hitro pa na drugi strani odgovarjajo Zagorjanke. V 43. minuti semafor v dvorani šolskega centra Celje kaže 19 proti 25 v korist gosti. Privšek. Vrček do Piškove. Hren. Z nekoliko sreče je žoga prišla do Klakočarjeve. Klakočarjeva je želela podati Piškovi. Nad njo je bil storjen prekršek, tako da bodo Celjanke zopet začele z linije 9 metrov. Privšek do Vrčkove. Vrčkova je poskušala solo prodorom. S prekrškom so jo zaostavile Zagorjanke. Novo 7 metrov, ko pa imajo Celjanke. Tokrat bo poizkusila Nikita Privšek. Za las je zgrešila tole Privškova ob levi vratnici. Privškova je sedla na klop na obramnih dolžnostih je omenja Nika Palir. Palir je zdaj zopet nazaj na klop, Privškova v igro. Medtem pa na hitro izveden pol proti napad Celjank. Zadela je Alja Vrček, to je bil njen drugi zadetek na današnji tekmi. Rezultat pa je v 44. minuti srečanja, 20 proti 25. Ljubec. Na zahtevo gostujočega stratega Bojana Voglarja imajo Zagorjanke sedaj minuto odmora. V drugi polovici drugega polčasa je trenutno rezultat 20 proti 25. Minuta odmora se je iztekla. Srečanje se bo kmalo zopet nadaljevalo. Naj vas spomnimo, v 44. minuti srečanja
rezultat 20-25 v korist Zagorja. Sterle. Ahlin. Ahlinova je zadela vratnico. Vendar Palirjeva je med tem storila prekršek v vratarjevem prostoru. Prislužila si je tudi izključitev. Palirjeva je v celjski ekipi zbrala največ izključitev v današnji sezoni. V letošnji sezoni to je bila njena 11. Zagorjanke pa so izkoristile tole darilo Celjank, tole 7 metrov, ko ter zvišale prednost na današnji tekmi na +6, semafor kaže 20-26. Naj vas spomnim, Celjanke igrajo z igralko manj na igrišču. Hren. Do Piškove, ta do Prijuškove. Prijuškova nazaj Piškovi. Prijušek. Prijuška je poskušala solo prodorom. Nad njo je bil storjen prekršek. Celjanke bodo imele nov napad z linije 9 metrov. Igra je med tem prekinjena. Ali si bo kazen prislužil celjski strateg? Kot kaže, je temu tako. Rajko Begovič si je po odločitvi današnjih sodnikov Darka Begiča ter Tomislava Pajiča prislužil rumeni karton. Tekma se med tem nadaljuje. Strela je poskušala Vrčkova. Nad jo je bil storjen prekršek za 7 metrov, kar sama pa bo prevzela odgovornost ter poskušala znižati rezultat oziroma zaostanek Celjank na -5. Golobova sedaj že nekaj časa brez obrambe. Sanja Vrček je zadela vratnico. Na srečo za Gorjanko staja pri rezultatu 20-26. Še vedno pa so Celjanke z igralko manj na igrišču. Prekršek nad Zagorjankami. Sterletova do Ljubasove. Nekoliko sreče v napadu Zagorja. Ljubasova. Ljubasova se dale med nogama. Zabila tale gol, med nogama je namreč streljala Dijani Močič, ter zvišala prednost Zagorjank na +7. V 47. minuti semafor kaže 20-27. Celjanke pa so med tem nazaj v polni postavi. Vrčkova do Prijuškove. Klakočer. Nazaj Prijuškovi. Vrček. Do Klakočerjeva odlična podaja. Ter odlična zamisel Klakočerjeva, ki pa se ni šla po njenih načrtih, ostaja pri 20-27. Sterletova z odlično podaja na desno krilo. Odlično so tole izvedle Zagorjanke. Janja Rebolj je z položaja desnega krila zvišala na +8. Rezultat v drugem polčasu trenutno 20-28. Srečanje se bo kmalo nadaljevalo obe ekipi, oziroma da, obe ekipi sta preli na potke svojih strategov. Naj vas spomnim, na klopi Celja sedi strateg Rajko Begovič, ki se je nekaj minut nazaj prislužil rumeni karton. Na klopi Zagorja pa sedi Bojan Voglar. Vrčkova do Prijuškove. Klakočerjeva je med tem sedla na klop. V igro je stopila Katarina Regner, številko 9.
Prijuškova do Regnerjeve. Nazaj do Prijuškove. Lepa podaja Prijuškove Regnerjevi. Nimajo rešitve Celjanke za tole obrambo. Ali pa pač Pia Hren je pokazala, da se moti ter zadela svoj drugi zadetek na današnji tekmi ter znižala zaostanek Celjank na minus 7. Rezultat oziroma semafor v šolskem centru Celje kaže 21 proti 28. Strle do Ljubasove, nazaj Strletovi. Ljubasova je želela podati na položaj krožne napadalke. Celjanke so žogo ukradle, Palirjeva začenja novo akcijo. Ter seda na klop, menjala jo je Nikita Prijušek. Prijuškova in Palirjeva menjata svoje dolžnosti v napadu in obrambi. Izgubljena žoga Celjank. Hiter proti napad Zagorja. Ter odlična obramba Dijane Močič, ki pa je z nekoliko nesreče pospremila tale zadetek v gol. Zagorjanke so z nekoliko sreče zvišale svoje vodstvo na 21 proti 29. Teče pa 50. minuta današnjega srečanja. Sterle. Sterletova je podala Nataši Lepoji na položaju krožne napadalke, na dnu je bil storjen prekršek. Ljubasova pa med tem z odličnim strelom preko Celjank izenačuje najvišje vodstvo na današnji tekmi. 21 proti 30 kaže semafor v šolskem centru Celje, teče pa 50. minuta današnjega srečanja. Poskušala je Hrenova, sedaj imajo Zagorjanke možnost priti do najvišjega zadetka na današnji tekmi. Celjanke so ukradle žogo Zagorjankam. V igri pa na položaju levega zunanjega številko 3, ki je pravkar pri žogi, vidimo Sanjo Belac. Ponovno zapravlja napad Celjank. In hiter odgovor za Gorjank. Kazen si je prislužila številko 8. Sanja Vrček. Zagorjanke pa med tem vodijo z najvišjo prednostjo na današnji tekmi z 10 zadetki razlike. Semafor kaže 21 proti 31. Na klop odhaja Alja Vrček. V igro pa bo danes prvič stopila Maksim Pelikan številko 20. Prijušek. Prekršek nad Prijuško. Prijušek. Nazaj Sanji Belac. Leta do Prijuškove. Močno se je od tal odrinila Sanja Belac, vendar tale njen strel ni bil točno naravnan, zato je zletel mimo gola Zagorjank. Ostaja pri rezultatu 21 proti 31 v korist Zagorja. Celjanke pa so še vedno na igralni površini z igralko manj. Celjanke so se zdaj obranile v vratarjevem prostoru. Zagorjanke bodo sedaj imele poskus 7 metrov. Odgovornost je nase prevzela Kaja Voglar. Rezultat je 21 proti 32, minus 11 za Celjanke, kar je njihov največji zaostanek na današnji tekmi. No, Celjanke bodo prav gotovo izgubile dve točki, ki bosta šli v Zagorje. Ter po 10 tekmah prvič okusile poraz v vseh tekmovanjih.
10 tekem so namreč bile neporažene tako v državnem prvenstvu, kot tudi v pokalu Slovenije. Lep zadetek, sedaj je Jasmine Pišek, njen prvi na današnji tekmi. V 53. minuti semafor kaže rezultat 22 proti 32. Zagorjanke bodo na naslednjem krogu, se pravi 17. krogu državnega prvenstva, gostovale v Novem mestu pri rokometnem klubu Krka. Tekma se bodo igrala prihodno soboto. Medtem prekršek Celjank v obrambi, nov poskus napada za Zagorjanke. Celjanke pa v naslednjem krogu prav tako čaka gostovanje pri trenutno prvo uvrščenem Krimu Mercatorju, ki v letošnji sezoni še ne pozna poraza v državnem prvenstvu. Zagorjanke so medtem ponovno zadele ter izenačile svoje najvišje vodstvo na današnji tekmi, semafor kaže 22 proti 33 v korist gosti. Prekršek nad Prijuškovo je storila Nataša Lepoja, nov napad za Celjanke, ki so medtem v nazaj v polni postavi. Prva obramba danes pa Andreje Perič, ki je menjala Pio Golob, ki je na današnji tekmi zbrala kar 9 obramb. Prav vse v prvem polčasu. Najvišje vodstvo Zagorjank v tem obdobju oziroma na današnji tekmi. Semafor v 55. minuti srečanja kaže 22 proti 34. Prekršek nad Pelikanovo. Vrček do Prijuškove. Prijuškova nazaj Vrčkovi, ki poskušala solo prodorom. Dvominutno kazen. Pa si je za tole grobo igro prislužila Nataša Lepoja, to je njena druga izključitev na današnji tekmi. 7 metrov, ko bo izvajala Sanja Belac, ki se še danes ni upisala med strelke. Tudi tokrat se ne bo, kar dvakrat zapored je obranila Andreja Perič. To sta bili njeni druga in tretja obramba na današnji tekmi. Še dobrih 5 minut do konca, rezultat pa 22 proti 34 v korist Zagorjank. Voglarjeva do Ljubesove, nazaj Voglarjevi, Ahlin, koraki Zagorjank, daj hiter proti napad. Celjank. Katarina Regner je danes prvič zabila zadetek ter znižala zaostanek na 23 proti 34. No, Celjanke bodo po gostovanju pri prvovrščenem Krimu doma gostile v 18. krogu državnega prvenstva novomeščansko Krko. Nov zadetek za Gorjank, 23 proti 35 v 57. minuti srečanja, kaže semafor. Zagorjanke so še vedno zigralko malo na igrišču. Vrček, Prijušek. Prijuškova z odlično podaja do Regnareve. Novo obrambo pa je zbrala Andreja Perič. Vendar od Vitka niso ulovile njene soigravke, tako da je Vrček Sanja zabila svoj četrti zadetek na današnji tekmi. Rezultat je 24 proti 35. Rokometaši se Zagorja pa so med tem zopet v polni postavi. Prekršek nad Reboljevo.
Voglar, Rebolj, do Ljubasove. Dvignjeni roki sodnikov, Zagorjanke bodo sedaj morale poizkusiti. Poizkušala je Anja Rebolj, oziroma Janja Rebolj. Na srečo Celjank je tale strel zatev preko vrat. Prijušek, Vrček, nazaj Prijuškovi. Prekršek nad Prijuškovo. Z linije 7 metrov ponovno začenja Maksim Pelikan. Prijušek. Prijuška je poskušala z strelom z razdalje. Skazal se je zagorjanski blok. Katarina Regner pa skloža levega krila med tem v svojo statistiko opisuje drugi zadetek na današnji tekmi. Celjanke zopet zaostaja zgolj v narekovajih za minus 10. Semafor v dvorani šolskega centra Celje kaže rezultat 25 proti 35. Lepo je sedaj Ljubasova našla Lepojevo. Lepojevi je Dijana Močič tole obranila. Vendar nad Lepojevo je bil storjen prekršek v vratarjem prostoru. Kaja Voglar bo prevzela odgovornost. Ter z linije 7 metrov poskušala premagati Močičevo. To je ni uspelo. Zgrešila je namreč vrata. Celjanke pa med tem s hitrim napadom. Nad Pelikanovo je bil storjen prekršek. Prijušek. Koraki Prijuškove. Kar nekaj napak smo videli tako na obeh straneh. Na današnji tekmi. Še dobre pol minute je do konca. Rezultat je 25 proti 35. Kot sem že dejal pred nekaj minutami, Celjanke bodo prvič po 5. novembru klonile. Vprašanje je še zgolj s kakšno razliko. Še 20 sekund do konca tega srečanja. Vrček, Pišek, nazaj Vrčkovi. Sedemmetrovka v korist Celjank. Tekma se bo medtem zaključila. Jasmina Pišek bo poskušala zabiti še svoj drugi zadetek na današnji tekmi. Zagorjanke so zadele 35 golov. Koliko jih bodo Celjanke? 26. Torej končni izid na današnji tekmi. Na derbiju bi lahko rekli 16. kroga. 26 proti 35 v korist Zagorja. Takole, obem ekipam, obem rokometašicam obeh ekip bi, kot tudi vam, gledalkam ob današnjem dnevu, žena iskreno čestitev. Vse vas, ljubitelje ženskega rokometa, pa vljudno vabim, da si v 29. marca v naši družbi ogledate spopad 18. kroga med rokometašicami celjskimi mesinami ter ženskim rokometnim klubom Krka. Za danes bi bilo to z naše strani vse. Upam, da ste uživali v naši družbi. Lep dan vam želim še naprej in nasvidenje.